No, zdaj smo pa tlele v Prekmurju. Pa prvo bomo pogledali tole Horšovo sijavnico Pronto 3 DC. Zdaj smo dali škropilnico čez, zdaj vam idva še tole malo pogledati, ti tole obvladaš. Vlečena sejavnica, kombinacija krožne brane in pa sejalne enote. Sam rezervoar je 2800 litrski, imamo krožne brane s premerom 43 cm, kar pomeni, da imamo visoko obodno hitrost. Namen krožnih bran je, da pripravi predsetveni sloj. Za krožno brano imamo gumijaste paker, kotače, sejalne enote, turbodisk, kjer je pritisk na tla brezstopenjsko nastavljiv od 5 do 120 kg. Sama sejalnica je Isobus kompatibilna, to pomeni, da se upravlja s traktorskega terminala ali pa svojega neodvisnega Horševega terminala. Kako pa to, da ima tale sejalnica sam spredi tele kolesa, da ima delno, da nima čez vse, pa tudi zakaj jih sploh ima spredaj? Kolesa ima zaradi tega, da zemljo malo poravna, konsolidira, ima pa kolesa samo sredi traktorja. Kolesa, ki falijo, so dejansko traktorska kolesa. To se pravi, se ta širina pa naprej prenese. In pa sama delovna hitrost je od 10 km pa vse do 20 km, kolikor tla dovoljujejo. Pa so kar brzinski. Je raketa. Sam traktor, ki ga vleče, je od 100-110 konjev naprej, odvisno od terena. Evo, tule imamo sejalno enoto. Odvisno od sejalne norme in pa velikosti zrna imamo različne valjke. Prek aplikacije izberemo valj, določiti pa moramo setveno normo, recimo 200 kg na hektar, željeno hitrost in aplikacija nam ponudi primerne valje. In dejansko zadevo lahko zelo enostavno hitro s temi dvemi vijaki odvijemo in valj zamenjamo. Kako pa je s kalibracijo? Imamo odprtino, zaženemo kalibracijo, stehtamo, vnesemo v terminal, dejansko stehtano vrednost in je kalibracija narejena. No, što da reče, tak enostaven sistem deluje? Sistem je enostaven, tako. Krožne brane, premera 43 cm, brane imajo visoko obodno hitrost, namen je, da pripravi predsetveni sloj. Dejansko za kolesom imamo tudi opcijo, da lahko diske nastavimo za malo globšo obdelavo. Sami diski so hidravlično nastavljivi z kabine, delovna globina diskov je do 10 cm. Kako pa je recimo, če bi jaz hodil sejalnico Horšovo brez teh diskov? Je to kakšen drug model, je to Pronto sam brez brane spredaj? Je drug model, je čisto drug model. Tako. Pronto je dejansko ena sejalnica, ki je namenjena za setev po oranju ali za mulč setev ali pa za klasično setev. Zadnji kotači so tudi pa verjetno zato, da majhen zemljo prštima pred setvijo, da jo majhen po... Zadnji kotači služijo za konsolidacijo, tudi malo poravnajo zemljo. Imamo pa tudi možnost, da so sredinski kotači polnjeni z polivretansko peno. A, tudi to je opcija. Tako, da se ne preluknjajo, ne? Ker drugače pa tudi sejalnica, ne, se v bistvu dvigne, pa se pa po telih pele. Tako, to so vozna kolesa sejalnice. Drugače pa imamo tudi kot dodatno opremo, pri 4-metrski, 6-metrski, 8-metrski varianti imamo zapiranje polovičke ali pa sistem row control. Vsaka sejalna enota je svoja sekcija, ne? Kako pa je pri tel, pa je za zapirati recimo vrstice? Tale ima zapiranje voznih poti, pri 3-metrski širini nimamo zapiranja dejansko polovičke v tem primeru. Kaj pa če hodil sam kakšno vrsto ali pa da imaš na širši red narejen, a to kakšen čep not zabiješ? Evo, če pa radi sejali na 30 cm razmika, bi na distributorju bi vstavili en čep in dejansko bi v tem primeru sejali na 30 cm. To se pravi, da vsako te drugo zapreš? Tako, čisto enostavno. Evo, tule imamo sejalne enote, sistem je turbodisk, imamo disk, ki zareže, imamo te gumijaste čistilce uniformer, pritisno kolo, zagrebalo. Sama sila pritiska se lahko brezstopenjsko regulira od 5 do 120 kg, odvisno od pogojev na njivi. Setvena globina se lahko tudi nastavlja, imamo te klipsne in se dejansko vstavi v cilinder klipsna in fiksira setvena globina. Sam pritisk na setveno enoto se pa štela mehansko, prek tega vzvoda, nastavitveno enoto na levi in na desni strani in morava na isto vrednost nastaviti. Je pa opcija tudi hidravličnega nastavljanja. Tako da dan tam prima? Tako. Tale sejalnica je opremljena še z senzorji za nadzor pretoka zrnja. V primeru, če bi se kakšna cev zaštopala, dejansko prek Isobus sistema nam javi napako, recimo cev številka 9 je zabita, operater se vstavi, odpremo pokrov. Čakaj, za tiste Isobus, a imaš opcijo pa je verjetno Isobus ali pa računalnika klasično? Tako, v osnovi je stroj pripravljen na Isobus terminal, če že v traktorju original vgrajen, zadeva špila, če pa ne, pa imamo tudi v ponudbi terminal od Horša, ki je dejansko od Millerja. Evo, tule pol preveriš, če je zadeva zaštopana, ali pa vzameš, demontiraš. Tole so pa motorčki za zapiranje voznih poti. Aha, te so. Tako. Imamo cajger za globino obdelave, tule imamo rezervoar. Ama tole za kakšne markerje še mišljen zle spodi? Ja, lahko ima markerje ali pa prek GPS-a. Rezervoar ima tudi izpustno odprtino, ima tule loputo. Če nam ostane kaj semena, ko smo setvijo končali, da lahko seme izpustimo dejansko v kak big bag, kako vrečo.
A ja, glede dodatne opreme, a to pa še pri drugih pogledala tudi, ker vem, da greva še jih poj pogledati. Bo še tam pojma več. Bova pogledala. Kaj pa nastavlja zdajle? Zapiranje koloteka vrste. Zdaj je na drugi, tako naslednjo bom zaprl, zdaj začnemo, tako mora biti na prvoj. Tu imaš indikator, da ti kaže, če je sejalna enota zadaj gor ali dol spuščena. Imamo hitrost turbine, imamo tudi hitrost, kakšno je minimalna hitrost, da lahko začnemo z njo sejati, pa maksimalna, s kako hitro lahko sejamo. Tu si še lahko nastavljaš, če je hitrost merjena na sejalnici ali je prek traktora, eno je prek kolesa, eno je pa preko radarja. Statistika, koliko si že naredil, pa koliko na uro posejaš. A pa tako le pred setvijo, ki dosti nastavljaš, a imaš ponovadi kar prebliže nastavljen pa? Nastavljam samo tu kilažo napišem, koliko bomo sejali, pa te pa, če greš sem, pa lahko tu začneš kalibracijo, potrdiš, potem je pa to drugače. Pa zaženeš pa gasa, ne? Ja. Evo, fin 314 bo dala to lagonu. Mislim, da je to mala malca zanga. No, zdaj sem pa pri Leki. Tlele za mano je pa majčkan širi, podobna zadeva, ampak ta je pa 4-metrska, Pronto 4DC. Bom kar Benjamina vprašal, če so še kakšne take posebne razlike. Evo, posebnost te sejalnice je ta, da ima sistem row control. To pomeni, da vsaka setvena enota ima svoj motorček, ki vklaplja dotok zrnja, da je prekrivanje minimalno. Section control pa poskrbi za to, da zapira, odpira tele motorčke. Sejalnica je prav tako opremljena z senzorjem za nadzor zrnja, torej če se zaštopa, na monitorju javi napako in operater ve, da je nekaj narobe. A tole pa je tudi povezan z navigacijo, da zapira glede na če kakšna kajla, kakorkoli? Tako, povezano je z navigacijo, pa tudi lahko sejemo na podlagi setvene karte z različnimi normami setve. To se pravi, se pa tako prilagaja to vse. Da. A širina med vrsticami je ista? Širina je enaka, 15 cm. Mogoče še posebnost tale sejalnica ima še diske za stalne sledi, za vozne poti dejansko. Lahko pa tudi vklapljamo in izklapljamo motorček za vozno pot po želji. A ja, imaš tole ali pa Tako, izklopaš, to se pravi. Evo, v primeru, če nimamo na voljo navigacije, imamo kot dodatno opremo markir, ki nam zariše dejansko vozno pot naslednjo. Čeprav v teh cajtah je tako več ali manj kar že na navigacijo, a ne? Tako, velika večina. večina je na navigacijo, tako. Je pa na voljo markir. Mogoče še kot posebnost pri Prontoju je ta, da imamo lahko rezervar z enojni, dvojni rezervar. Lahko imamo še tudi tretjo komponento prek ene sejalnice mini drill, tako da bi lahko imeli dve vrsti semen, gnojilo, pa še tretjo komponento z mini drillom bi lahko aplicirali, če je potrebno. Aha, to se da pa skombinirati. To že pa je malo bolj za specialne aplikacije vreten. Kako pa glede širin tile v Pronto? Mi smo zdaj pogledali, a 3 liter najmanjša? 3 liter najmanjša, pode 4-metrska varianta, 6, 7, 8 in pa 9 je pa ta največja varianta. Kjer je pa ta najbolj opevana? 6-ka? 6 je najbolj univerzalna po naših dimenzijah polj. Kaj pa v tujini? Ja, v tujini pa 9. A 9-ka, kar te ne huj poj. To se pravi, te nastavitve zadnji pa tako, kot pri prejšnji. Tle vidim, da imaš edin, zato se dve enote prekrajše odpirata. Mava sredinsko sekcijo in pa mava levo, desno krilo, ki se zapira, ne? In to mava pri 4, 6, 7, 8 in pa 9 dejansko mava 3 enote. To se pravi, lahko bi pa tudi sam 3 metre delal, če bi imel tile dve gor. Lahko. Vsak Pronto, ki je opremljen z row controlom, lahko dela dejansko poljubno širino, ker prek terminala lahko nastaviš ti medvrstni razmik, a pa samo delovno širino. Je pa zadeva kompatibilna z navigacijo in pa tudi z digitalnimi kartami, tako da je to za digitalno kmetijstvo je to. Nič škodi, poženemo najbolj. Seveda. Na Štajerskem imajo pa take bule. Pronto, 6-metrska izvedba, pa spredi Axion 950, 400 konov. Smo pa tlele na 18 hektarsk njiv,
Tako da je skoraj tako veliko letališče, kaj pa tudi tam le zadaj. Benjamin, kva pa tle kaj taka, razen spet ogromne širine? Tu imamo delovno širino 6 metrov, zalogovnik za zrnje 4000 litrski, delovna hitrost tudi okoli 15 km/h, tako da se kar orenj poseje. Hektarji padajo. Ja, tole verjamem. Se že delek sem ga gledal, kaj leto gor pa dol stari, to je Tudi noro. do 20 km/h se lahko seje, če so pogoji primerni. Vidim, da imaš tam le gor eno antenco, oziroma tisle Connect. Kaj je to? Tako je, to je Hodge Connect, to je telemetrija. Dejansko, da imamo na razpolago vse podatke o sejalnici, o setveni normi, naredi eno digitalno setveno karto, se vidi tudi hitrost. To se pravi, kar so cel dnev naredil, greš v kaz večer pogledati, pa malo preučiš. Tako še vidi, kje si, koliko si naredil. Tako je, da te imajo pod kontrolo. Vidim, da ima tudi tale dodatno luči gor, a ne? To se pravi z... Tako, te luči so izvedbe Pro, to je namenjeno za nočno delo. Ja, se takele sjavance že verjetno laufajo po dnevu in po noči, če tako. Polž pa je tudi opcija... Polž je opcija kot dodatna oprema za doziranje semena v glavni rezervar. Tule imamo tudi row control, torej setvena enota, svoja sekcija in pa sistem za nadzor zrnja. Drugače pa mašina klasične izvedbe. To se pravi, tako rečeno, osnovna izvedba plus dodatne upreme gor. Pa širina itak. Vidim, da je spredi tudi orang, traktor pri 5-400 konjev, koliko pa res ima potreben, se 400 ima tako verjetno čez glavo za tole zadevo. Traktor je od 200 konjev naprej. 200 naprej. Tako. No, da smo pa še na Gorenjsk prišli. Tlele sicer še malo maglin, ampak so šva. Najbolj, da spet Benjamina vprašam, da ima pove, kva pa je tlele razlike. Benjo, zraven stop. Živijo. Živ. Kva je tle kakšna taka razlika od prejšnjih? Evo, tu je pa ena posebnost, imamo deljen rezervar, ki je volumna 5000 litrov, je pa deljeno v razmerju 40-60%. To pomeni, da lahko imamo v enem rezervarju seme, v drugem gnojilo in sejemo in ob enem dognojujemo. Gnojilo prihaja na tele diskaste vlagalce, nastavimo željeno globino odlaganja gnojila. Dejansko je to založeno pognojeno, razmak med dvema diskoma je 30 cm, medtem ko je razmak pri turbodisk setveni enoti 15 cm. Torej na vsako drugo sejalno enoto imamo sistem dognojevanja. Tako. A tiste glava za gnoj je približno isto, kot za seme? Glava je ista, ampak je pol manj cevi. Distributor je pol manjši dejansko na nek način. Zato, ker je na vsako to drugo. Tako. Kot posebnost deljenega rezervarja sta tudi dve dozirni enoti. Eno je za zalogovnik 1, zalogovnik 2. A to pa na računalniku tudi nastavljaš in za gnoj in za Tako. pač ločeno? Tako. Lahko bi pa imela recimo dve različni vrsti semena in bi skozi sejalne enote sejala dva različna semena. Drugače ima pa mašina Hodge Connect telemetrijo, senzorje za nadzor zrnja in pa row control, dejansko setvena enota sekcija. Drugače pa že kar pozno zasejate, ni? Mi smo že skoraj, sredi novembra že skoraj pa se še kar seje. Ja, saj se pozna tudi na vremenu že malce. Ampak za narediti je, a ne? Ja, treba je posejati, drugače žetve ne bo. Ja. Semena je zmanjkalo, Semena ni več. nekaj gnojila pa še imamo. Dvojni rezervar je tudi za 1000 litrov večji kot enojni. Je pa kar kamnit teren. Tista ledin je dobro cinglajo zadaj. Ampak zgleda, da gre. Se že vrača. Z Benjamina sva prikazala, da je tele pronto sjavance od Horša. Tudi vidi se, da so praktično kar na dostah koncah po Sloveniji posajene, a kako preko, no se jih kar da videti, pač je pa to res zadeva bolj za te velike fante. Tako da, če mora biti kakšnega od njih zanimava takale zadeva, se obrnite na Grapaka, on je zastopnik za to. Iz moje strani pa to. Jaz mislim, da je nekaj se dal videti pa malo pogledati. Živ!